V današnjih novicah med drugim. V Krki pred 10. tednom humanosti in prostovoljstva. Bela krajina ima priložnosti za razvoj podeželja. Kdo so najboljši krški športniki in športnice? Lepo pozdravljeni. Lepo je pomagati in se prostovoljno razdajati za druge. Zaposleni v Novomeški Krki se bodo letos že 10. povezali v dobrodelnosti. Jubilejni teden humanosti in prostovoljstva bo med 8. in 13. majem povezal prek 1000 krkašev iz Slovenije in tujine. Vodilo letošnje akcije bo Rad sem krkin prostovoljac. V zadnjih letih se uspešno razvija podeželje Dolenjske in Bele krajine. To vestno podpira in udejanja lokalna akcijska skupina Dolenjska in Bela krajina, ki je letos začela z izdelavo strategije lokalnega razvoja do leta 2027. Skoraj 230 tisoč evrov prihodkov in nekaj več kot 4 tisoč evrov dobička. Takšna pa je bilanca lanskega poslovanja Zavoda za turizem, kulturo in šport Šmarješke Toplice, s katero so se na eni izmed zadnjih sej seznanili tamkajšnji občinski svetniki. Znano je tudi, na katere dogodke in prireditve v zavodu stavijo letos. V mestni občini Krško so se tudi letos s prireditvijo Pozdrav športu poklonili najboljšim športnikom. Na slovesnosti so razglasili najšportnika, najšportnico in najboljšo športno ekipo v minulem letu. Za konec pa si poglejmo še moštveno igro, ki je podobna balinanju. Petanka je ena najbolj razširjenih iger na svetu, vse bolj priljubljena pa postaja tudi v Sloveniji. V sklopu Rudolfovih tednov športa je na Gornji Težki vodi potekal turnir v petanki za klube z Dolenjske in iz Bele krajine. Danes obeležujemo Svetovni dan svobode medijev. V Sindikatu novinarjev Slovenije so predstavili rezultate ankete, po kateri je kar 85% medijskih delavcev že razmišljalo o zamenjavi poklica, 70% pa jih zaznava preveliko obremenjenost z delom. Vzroki preobremenjenosti so predvsem preveliko število različnih opravil, več kot 8-urni delovnik, neplačane presežne ure ter preplet delovnega in prostega časa. Med razlogi za karierno preusmeritev pa sta v ospredju cenzura in politično vmešavanje. Hvala za pozornost in prijeten večer.